Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v tokratni tedenski izdaji, ki pa je tudi zadnja v mesecu. In kot smo napovedovali že pred časom, vsako zadnjo sredo v mesecu gostimo podjetje Kova in tako je seveda tudi danes. Doktorica znanosti Sandra Senčič, direktorica podjetja Kova je v naši družbi in tudi vsako sredo bo odgovarjala na vprašanja, ki jih boste poslali ali na naš televizijski naslov, ali pa preko spletnega naslova uredništvo afna.tvcelje.si z področja varnosti pri delu in razširjenih področij, o katerih pa bova tudi danes nekaj več povedali v uvodni oddaji. Sandra Senčič, lepo pozdravljeni v naši družbi. Vsako zadnjo sredo torej se bomo takole družili ravno z namenom, da razjasnimo nekatere dileme, vprašanja, težave, s katerimi se delodajalci srečujejo, tudi ostali podjetniki. Kar nekaj tem bomo obdelali v teh sredah. Kar nekaj novosti je na področju zagotavljanja varnosti in zdravja pri delu. Mogoče začneva s tem, katere so to. Področje varnosti in zdravja pri delu se nenehno spreminja. Spreminja se zakonodaja, spreminjajo se dobre prakse, zahteve delodajalcev in na koncu koncu tudi zahteve inšpektorata v inšpekcijskih nadzorih. To področje je dejansko, novosti na tem področju so predvsem na področju kemijskih škodljivosti na delovnem mestu, ker koncem letošnjega leta dejansko pristopamo k novitetam akreditacijskih postopkov na področju izvedbe meritev kemijskih škodljivosti na delovnem mestu, ki bo jih mogle zagotavljati organizacija z dovoljenjem za delo za preiskave delovnega okolja. Akreditacija pomeni dejansko tehnično ustreznost preizkusnega laboratorija, ki izvaja tovrstne meritve. V preteklosti je bila akreditacija zahtevana samo na področju analiznih metod, sedaj prehajamo koncem letošnjega leta tudi na obveznost akreditacije vzorčevanja. Saj je vzorčevanje in prevzem reprezentativnega vzorca ključni element ustreznosti preverjanja varnosti delovnega okolja. Na ta način smo, bi rekla, trije večji laboratoriji v Republiki Slovenije pristopili k tem akreditacijskim postopkom. Z novim letom bomo pridobivali razširitve na pooblastila Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in prav tako celotni proces, bi rekla, preverjanja varnosti delovnega okolja je ključen del dejansko vzorčevanje. V tem sklopu ocene tveganja za kemijske škodljivosti na delovnem mestu oziroma nevarne kemične snovi na delovnem mestu moramo dejansko pregledati celotno delovno mesto, katere nevarne kemične snovi se uporabljajo na delovnem mestu, v kakšnih količinah, za kakšno časovno izpostavljenost delavca, načinom izpostavljenosti delavca in na koncu koncu sestavni del, bi rekla, tega ocene tveganja je tudi rezultat meritev koncentracij posamezne nevarne kemične snovi na delovnem mestu in pa vključujejo sinergijske učinke več različnih nevarnih kemičnih snovi, ki lahko povzroča neke škodljive učinke na zdravje delavcev, ki so izpostavljeni tem snovem. V okviru tega dela je strani inšpekcijskega nadzora že nekje leto, dve leti oziroma leto pa pol do dve leti poostren nadzor pri delodajalcih, predvsem iz tega področja pregleda ocene tveganja, ustreznosti ocene tveganja za delovna mesta pri izpostavljenosti nevarnim kemičnim snovem. Nadzor inšpektorata je predvsem na področju, ali so zbrani podatki ustrezni, ali je dejansko preverjena izpostavljenost delavcev skozi ustrezni izveden delovni monitoring, torej preiskave kemijskih škodljivosti na delovnem mestu in ali so načrti, strategije in programi na področju izvedbe meritev in pa na področju izvajanja biološkega monitoringa, ki je dejansko, bi rekla, strokovno gledano proces spremljanja obremenjenosti delavca, ki je izpostavljen nevarnim kemičnim snovem, tudi ustrezno uveden v skladu z predpisi. To področje izvajanja zdravstvenega nadzora in biološkega monitoringa dejansko sodi v področje zakona izvajalca medicine dela, dočim preiskave delovnega okolja pa sodi pod področje stroke varnosti in zdravja pri delu, kjer pač organizacija mora pridobiti pooblastilo Ministrstva za delo, družine in socialne zadeve.
Zato je tudi zakon, bom rekla, na nek način z noviteto 2011 dosegel, da stroka varnosti in zdravja pri delu in pa stroka izvajalca medicine dela sta dolžna med sebojno sodelovati. Ker pri procesu zagotavljanja varnosti in zdravja pri delu sta dejansko to dve ločeni strokovni področji, ki pa pri delodajalcih mora imeti sinergijski učinek pri ugotavljanju pogojev, pri vzpostavitvi varnostnih ukrepov in na konc koncu s predlogi delodajalcev in odgovornim osebam delodajalcev, kako in na kakšen način lahko zmanjšajo tveganja in na kakšen način lahko znižajo obremenitev delavcev na delovnih mestih, da bi preprečili možnosti nastanka poklicnih bolezni ali bolezni povezani z delom. Delodajalci se verjetno srečujejo s kakšnimi težavami pri zagotavljanju varnosti pri delu na tem področju. Mogoče, kateri so tisti ključni problemi, ključne težave, ki jih vi prepoznate? V praksi delodajalci imajo običajno uvedene dobre sisteme varnosti in zdravja pri delu, ampak zaradi tega, ker varnost in zdravje pri delu ni samo zakon o varnosti in zdravju pri delu in bi rekla podzakonske akte, ampak je interdisciplinarno gledano tudi področje vseh drugih zakonskih predpisov, je dejansko to področje zelo široko. V to področje je treba vključiti ne samo stroko varnosti in zdravja pri delu in izvajalca medicine dela, ampak tudi vse ostale odgovorne osebe na podlagi drugih predpisov, kot so recimo pooblaščen za varstvo okolja, odgovorna oseba za požarno varnost, varnostni svetovalec za prevoz nevarnega blaga, odgovorna oseba za varstvo pred nizajočimi sevanji in drugimi, a ne, ki dejansko interaktivno in v nekih timih, ki morajo delovati znotraj delodajalcev, ustvarjajo dejansko pogoje za celovito zagotavljanje varnosti in zdravja pri delu. V problemih predvsem moram izpostaviti mogoče en vidik, ki ga mi pri delodajalcih zelo pogosto zasledimo in to je predvsem na področju posegov v delovno opremo. Namreč predhodno varstvo na področju zakona o varnosti in zdravju pri delu že zahteva za delovno opremo, da proizvajalci delovne opreme dajo na trg ustrezen proizvod, ki je postopek ugotavljanja skladnosti zaključen na strani proizvajalca, kar pomeni, da je proizvajalec uskladil svoj proizvod v skladu z prilogo 1 pravilnika o varnosti strojev oziroma uporabil harmonizirane standarde, ki ustvarjajo domnevo o skladnosti proizvoda za področje načrtovanja proizvodnje določene delovne opreme. In na ta način za tehnično mapo, za oceno tveganja na podlagi standarda 12100, izdal izjavo o skladnosti, označil stroj za CE oznako in označitveno tablico in izdelal pisna navodila za uporabo. Pisna navodila za uporabo, izjava o skladnosti, označitev stroja so sestavni del delovne opreme, ki jo delodajalec kupi na trgu ali neposredno se taka oprema zagotovi tudi delodajalcu v njegovem delovnem procesu. To pomeni, da se preverja skladnost pred uporabo, tudi se strani inšpektorata za delo. V takšnih primerih je ta predhodna varnost tudi ustrezno zagotovljena in je odgovornost na strani proizvajalca. Ker pa določena delovna oprema v časovni dobi uporabe oziroma kadar pač delovna oprema ni popolnoma namensko prilagojena zahtevam delodajalcev, se z določenimi posegi posega v to delovno opremo. In kadar delodajalec sam spreminja bistvene lastnosti delovne opreme, postane v skladu s pravilnikom zagotavljanja varnosti pri uporabi delovne opreme dejansko sam proizvajalec in prevzema predpise in obveznosti na področju proizvajalca strojev. V takšnem primeru se delodajalci mogoče, bi rekla, v praksi ne zavedajo te odgovornosti, tudi posledično vzročni zvezi z nekimi nezgodami pri delu, ki potem dejansko odkrijajo te pomanjkljivosti pri samih upravnih ali civilnih ali kazenskih postopkih, da dejansko delodajalec te obveznosti ni v celoti izpolnil. V takšnem primeru pač delodajalec mora, bi rekla, na nek način izvajati postopke proizvajalca, pomeni, da z obstoječo izjavo skladnosti in njegovimi spremembami sestavi tehnično mapo, dopolni in uskladi navodilo za uporabo z spremembami, ki jih je izvedel, izdela novo oceno tveganja na podlagi 12100, ker dejansko dokaže skladnost varnosti tega proizvoda, in izda kot proizvajalec svojo lastno izjavo o skladnosti in označi stroj za svojo označitvijo.
Na takšen primer, seveda, če ne gre za preizkus tipa, to so pač stroji, ki so prilogi 4 pravilnika o varnosti strojev, lahko to naredi s strani proizvajalčeve obveznosti in hrani to dokumentacijo seveda za dobo, ki je zahtevana in je možnost na pogled tako tržnemu inšpektoratu, kot tudi delovnemu inšpektorju v primeru nadzora. Vsekakor pa ponovni pregled in preizkus delovne opreme, kjer ob taki spremembi mora organizacija z dovoljenjem za delo, pred ponovno uporabo spremenjene delovne opreme opraviti, bi rekla, prvi pregled po spremembi in za izdajo pozitivnega potrdila oziroma poročila o pregledih in preizkusu delovne opreme, dejansko delodajalec dobi, bi rekla, možnost skladnosti zakonodaje uporabo te delovne opreme in z ustreznim teoretičnim in praktično usposobljenostjo za varno in pravilno uporabo delovne opreme lahko to preda upravljalcu, ki bo v nadaljevanju uporabljal to delovno opremo. Seveda proces pri taki delovni opremi ne ostane samo na področju uporabe, ampak je delodajalec v skladu s pravilnikom zagotavljanja varnosti pri uporabi delovne opreme dolžan tudi zagotavljati brezhibnost delovne opreme. To pomeni, da morajo procesi vzdrževanja, tako preventivnega kot korektivnega, biti ustrezno vzpostavljeni in tudi procesi na strani upravljalca, da se vse evidentirane pomanjkljivosti, ki so na posamezni delovni opremi, poročajo odgovornim osebam delodajalca, ki mora potem zagotoviti seveda uskladitev, odprave te pomanjkljivosti, zamenjave oziroma izločitev neke delovne opreme, kolikor se pač oceni, da je nek varnostni vidik, ki ni izpolnjen in bi lahko povzročal neka tveganja uporabniku. Obrniva se še na delozmožnost. Kar nekaj povezovalnih postopkov je v ugotavljanju delozmožnosti, ki se jih lahko delodajalec posluži. Katere so recimo to, kateri so ti postopki? Na tem področju imamo v praksi pri delodajalcih kar veliko vprašanj in problemov, predvsem zaradi, bi rekla, razpršenosti zakonodaje iz različnih vidikov. Če gledamo samo vidik napotitve nekega delavca, izvajalcu medicine dela v okviru pravilnika o zdravstvenih pregledih delavcev, ali na prvi pregled oziroma predvsem obdobni pregled ali ciljni pregled in v takšnih primerih kot rezultat tega pregleda začasna nezmožnost za delo ali pa trajna nezmožnost za delo pomeni, da ta delodajalec v tistem obdobju po pridobitvi takega spričevala za tega delavca dejansko ga ne more razporediti na delo. To še ne pomeni neposredno vzročne zveze, da bo pri osebnem zdravniku ta delavec dobil bolniški stalež. Če pride do trajne nezmožnosti, dejansko običajno izvajalec medicine dela lahko predlaga neko premestitev na drugo delovno mesto, ampak običajno sprožijo pač zahtevo za prijavo postopka v invalidski postopek, predvsem se strani delavca in njegovega osebnega zdravnika, da se pripravi ustrezna delovna dokumentacija, da komisija, invalidska komisija seveda odloča o pravicah o možnosti nastanka prve, druge ali tretje stopne invalidnosti. Ker ti procesi priznavanja pravic iz invalidskega pokojninskega zavarovanja trajajo časovno kar dosti časa, mogoče niti zdravljenje po kakšni bolezni ali poškodbi pri delavcu še ni zaključeno, to pomeni, da dejansko še niti komisija ne mora zaključiti z odločitvijo. V tem času ima delodajalec zelo težko oziroma oteženo delovno-pravno razmerje s tem delavcem. Namreč ne more ga razporediti na njegovo delovno mesto, skuša nekako z izvajalcem medicine dela uskladiti, katera dela in naloge v okviru njegove pogodbe o zaposlitvi bi lahko z zmanjšenim obsegom dela opravljal delavec, da vseeno ne bi bil v bolniškem staležu, ker ga ne more dobiti. In na ta način skuša z izvajalcem medicine dela vsaj dobiti eno spričevalo, ki bi bilo delozmožnost delavca ugotovljena in bi na ta način lahko mu sploh razporedil delo. V primerih, kjer pa to sploh ni možno, v takšnih primerih pa mora delodajalec dejansko v skladu z predpisi zakona o delovnih razmerjih delavca napotiti na čakanje na domu z 100% nadomestilom plače, kar pa vsekakor ni motivacijsko, bom rekla, na preostalo skupino delavcev, ki pa delo opravljajo za identično plačilo, ampak delodajalec, če bi se drugače postopkovno odločil, bi dejansko kršil predpise in lahko bi prišlo do kakšnega tveganja
v primeru neke poškodbe ali slabšanja zdravja tega delavca. In tega delodajalci se ne poslužujejo. Tako da jaz mislim, da tukaj na tem področju bi bilo potrebno pogledati neko vzajemnost teh različnih predpisov in postaviti delodajalcu drugačne možnosti ali pa v nek drug sistem vključiti to vrstne delavce, ki so na nekako čakalni listi, da se v njih odloči, da bi v tem času delodajalec z njimi lahko ustrezno in pravilno izpolnil obveznosti. Se pa verjetno delodajalci srečujejo ravno zdaj v tem, kar ste povedali, z zakonodajnimi težavami glede ugotavljanja delozmožnosti. To so zakonodajne težave predvsem zaradi tega, ker vkolikor delodajalec ni dobil pozitivnega zdravniškega spričevala, dejansko delavca na ta delo ne more razporediti, ker nima odločbe invalidske komisije, ta delavec še v tistem času, ker je šele verjetno v začetku postopka, delodajalec nima izvršljive odločbe, na podlagi česar bi delovno pravno lahko s tem delavcem pravilno postopal in zaradi tega, ker ni izvršilne ali pa pravno močne, če ni pritožbenega postopka na odločbo, dejansko delodajalec s tem delavcem ne more ničesar. Tako da iščejo različne iz prakse opcije, kaj bi lahko in kako nekateri skušajo doseči bolniški stalež v tem času obdobja do odločanja jim uspe ali ne. Vsi drugi pa, ki tega postopka ne uspejo rešiti, pač ne preostane jim drugo, kot ga dajo na čakanje na domu. Zdaj se bova za konec najnega današnjega srečanja dotaknili tudi področja varstva okolja. Sodelujete z institucijami, kakšni pa so recimo ti postopki oziroma kako potekajo verjetno kar dovolj dosti zapleteni postopki glede pridobivanja okoljevarstvenih dovoljenj? Naša družba KOVA prav tako pomaga upravljalcem oziroma upravljalcem obrata ali IED napravam pridobivati okoljevarstveno dovoljenje na Agenciji za okolje in prostor. Ti postopki so sedaj zaradi tudi spremembe zakonodaje, predvsem uvedbe izhodiščnega poročila na področju IED naprav in pa predvsem na zelo oteženem postopku pridobivanja SEVESO dovoljenja, to je okoljevarstveno dovoljenje za večje vire tveganja, ki na lokaciji obrata skladiščijo, uporabljajo ali proizvajajo večje količine nevarnih kemičnih snovi, so ti postopki zelo dolgotrajni. Ker so pa postopki vezani tudi na izdajo gradbenega dovoljenja, se dejansko upravljalci obrata soočajo z velikim problemom, da ne morejo pristopiti k pridobitvi gradbenega dovoljenja brez predhodnega okoljevarstvenega dovoljenja, ki pa, vkolikor je vključeno še okoljevarstveno soglasje, ki dejansko zahteva tudi predhodno okoljevarstveno dovoljenje, še postopek nekoliko podaljša. Tako da tukaj govorimo o obdobju nekaj let, preden lahko upravljalec pridobi vsa dovoljenja, da bo lahko izpolnil zahteve za pridobitev gradbenega dovoljenja. V tem vidimo kar dosti težave, predvsem na strani delodajalcev, kar se tiče možnosti razvoja, možnosti uvedbe sprememb, tudi na konc koncu mogoče različnega pogleda različnih oseb, ki podeljujejo ta dovoljenja in so zahteve lahko različne, tudi strani, bi rekla, vodje upravnega postopka, kar dejansko ne doprinese k neki transparentnosti, bi rekla, na tem področju. Tudi zamenjavo, bom rekla, ministra, ki je sedaj za novo vlado, mi je poznano, da so se na to problematiko dejansko že sestali na Agenciji za okolje in prostor. Upravljalci in mi, ki smo na nek način pooblaščene organizacije, ki pripravljamo to vrstne vloge in zahteve, smo izpostavljali ta problem. Nekako je bilo na strani ministrstva izraženo seveda želja, da se te stvari nekako izboljšajo, da se bolj prilagodijo upravljavca, seveda ne z zmanjšanjem zahtev za preprečevanje obremenjevanja okolja. Vendar postopki bi se morali v Sloveniji nekoliko spremeniti. Tako, doktorica Sandra Senčič, hvala lepa torej za današnje druženje, za vse informacije in čez mesec dni spet na druženje velja. Hvala lepa tudi vam, se vidimo.
Tako je, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa pa tudi vam za vašo pozornost in kot rečeno, vabljeni, da se na nas obrnete z vprašanji. Mi jih bomo naprej posredovali podjetju Kova, ki bo torej strokovno odgovorila na vse vaše dileme. Lepo se imejte do prihodnje srede, čisto za konec pa še rubrika Upravna enota svetuje. Načelnik Upravne enote Celje, Damjan Vrečko je tudi tokrat v naši družbi. Do prihodnje srede pa lepo zdrav. Presodi. Reagiraj. Spremeni. Začuti. Izberi zdaj. Izberi hibrid Toyota CHR. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel Gostilna Triglav. Na Dečkovi cesti. Vabljeni. Zadetek polno. Trgovine Jager. Športna. Prostorna. Tehnološko dovršena. Nova Honda Civic. Že od 17.990 evrov. Kmetijska zadruga Šmarje je bila ustanovljena leta 1948. Od leta 1990 naprej pa deluje v obliki, kot jo poznamo še danes. Zadruga ima bolj konzervativen model poslovanja, ampak kljub temu se je vedno uspela prilagoditi potrebam svojih članov in ostalih kupcev, tako da danes lahko ocenjujemo, da je v slovenskem prostoru ena izmed uspešnih kmetijskih zadrug. Mislim, da smo v vseh teh časih uspeli dobiti zadrugo, da smo se znali ujeti in, če rečem, zadrugo kot tako, ki jo kmetje potrebujemo in ki lahko nam, kmetom, zagotavlja tisto, kar si seveda kar od nje pričakujemo. Kmetijska zadruga Šmarje letno odkupi okrog 3000 glav živine
13 milijonov litrov mleka, 460 ton grozdja in proda več kot 200 tisoč litrov vina. Po velikosti za leto 2017 po kriteriju poslovnih prihodkov spadamo med 12 največjih zadrug v Sloveniji. Naši prihodki v lanskem letu so bili 17,5 milijonov, letos upamo, da se bomo približali oziroma da bomo prešli 18 milijonov. Po številu članov pa prav tako sodimo med večje kmetijske zadruge, saj je naše članstvo kljub temu, da je nekoliko upadlo, kar je posledica naravnih dogodkov in razmer v kmetijstvu, še vedno 500 članov. Zadruga je usmerjena v odkup govedi, mleka in grozdja ter v prodajo vina. Poleg tega ima močno razvito tudi trgovinsko in gostinsko dejavnost. Je druga pomembna dejavnost kmetijska trgovina. Imamo tudi živilske trgovine, v nekaterih od teh se trudimo ponujati pridelke iz lokalnega in domačega okolja. Moram omeniti, da naša pomembna dejavnost je tudi gostinstvo, po kateri smo tudi zelo prepoznavni v lokalnem okolju. Imamo namreč 3 restauracije, eno v Šmarju, eno v Kozjem in pa v Hiši vin Emino tudi restauracijo. Zadnjih 5 mandatov je predsednik zadruge Stanko Javornik, ki izpostavlja pomen zadruge za kmete iz Obsotelja in Kozjanskega. Smo veliki in mali kmetje. Danes smo priča, da nekateri zelo rastejo, ampak ni res, mislim, da je prostor za vse in tudi tiste male, ki znajo z neko inovativnostjo najti svojo nišo in to recimo moramo ponuditi in ponujamo tudi mi, naša zadruga. Ne, nismo zadruga zgolj velikih, ampak smo zadruga vseh ljudi, ki želijo z nami sodelovati. V prihodnosti je glavni cilj zadruge stabilno poslovanje ter izpeljava nekaterih večjih naložb. Ja, naš glavni in najpomembnejši načrt je pravzaprav v prihodnosti zagotavljanje stabilnega poslovanja in zagotavljanje konkurenčnih pogojev našim članom, pa tudi sicer konkurenčnih pogojev tako na nabavni strani za tisto, kar od njih kupujemo in za tisto, kar njim prodajamo. Seveda ne gre pa, če hočemo biti vse to, kar smo rekli, torej konkurenčni, ne gre brez investicij. Omenili smo investicijo v vinsko klet, kjer je pač najprej pred nami, se že dogaja in se bo v naslednjih letih, 2 letih tudi dokončala. Sicer pa tudi razmišljamo in pripravljamo projekte za obnovo restauracije, za generalno prenovo restauracije v Šmarju pri Jelšah, ki je tudi precej velik zalogaj. Potem pa sledijo še obnove nekaterih trgovin, ki so tega najbolj potrebne. Sočasno 70-letnico kmetijske zadruge pa so proslavili tudi 30 let Hiše vin Emino, ki je iz regionalne vinske kleti zrasla v hišo vin, ki jo poznajo po vsej državi, pa tudi zunaj naših meja. In tudi pri nas se trudimo, da bi nas poznali, da bi spoznali predvsem naše boljše linije vin, in tako pač se udeležujemo nekaterih tekmovanj, tudi v tujini, se pravi v Londonu na Dekanterju smo prisotni že zdaj nekaj let. Letos smo sodelovali tudi na 2 tekmovanjih v Združenih državah Amerike. Dosegamo solidne rezultate, seveda tukaj tudi želja še po čem višjem, tako da v tem pogledu bomo strmeli tudi naprej, da bomo razpoznavnost širili izven meja, kajti s tem lahko tudi dosežemo boljši renome vin v domačih okoljih. V hiši vin Emino z veseljem ugotavljajo, da je letošnja letina grozdja nadpovprečna po količini in kakovosti. Letos smo odkopli kar 460 ton grozdja od naših članov, kooperantov. Tako da nekje 350 tisoč litrov vina se je stočilo v naše posode. In seveda tudi kakovost tega vina je zelo dobra. Pripravljene so že prva dva vina, mlada vina, ki so in so že šla na trg, se pravi mlado vino Pubec, ki je skupni projekt štajerskih mladih vin, štajerskih vinarjev.
In pa tudi že večna časa dobi pri nas v kleti svež. In dobili smo že od strank zelo dobre odzive na ta vina, tako da prodaja je štartala v redu s tem novim letnikom in nekje načrtujemo povečati prodajo spet, bomo rekli, nekje tako, če smo malo optimistični, na vsaj za 20% v, se pravi, naslednjem letu. Tako da nedvomno se bomo trudili z vsemi prijemi, da bomo lahko prodajo nekje konstantno povečevali in pa seveda ni samo stvar v količini, tudi želimo si doseganja nekih cen, ki bodo nam zagotavljale lahko potem naprej tudi normalno poslovanje oziroma tudi širitev in pa investicije. Kmetijska zadruga Šmarje letos v hiši vin Emino začenja več kot milijon evrov vredno naložbo, za katero so uspeli pridobiti tudi nekaj evropskih sredstev. V naslednjem letu se bodo zgodila ključna dejanja, kar se tiče investicije, ki je težka nekaj čez milijon evrov. Najbolj izziv nam bo seveda v naslednjem letu ta sama gradnja zaradi logistike in podobno. Vse je pa z namenom, da lahko zagotavljamo konstantno kakovost vin in pa sledimo trendom, ki so danes v vinarstvu zelo pomembni, kajti če si korak z konkurenco, potem lahko normalno deluješ naprej. Praznovanja ob 70. obletnici se je udeležil tudi minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek ter številni župani Kozjanskega in Obsotelja. Na Ljubečni so po dolgih prizadevanjih pred okroglimi 20 leti odprli novo šolsko poslopje. V 20 letih se je v tamkajšnjem šolskem okolišu povišalo število prebivalcev, kar je narekovalo širitev. Nove prostore so našli v mansardi obstoječega objekta. Investicija je zdaj bila približno v obsegu 600 tisoč evrov. Nekaj opreme še bo seveda potrebne. Pridobili smo pa 500 kvadratov novih šolskih površin, dva kabineta za individualno delo z učenci, 4 velike učilnice, 3 male učilnice, sanitarije, pa še ena dva majhna skladiščna prostora. Začeli pa smo to zgodbo delati zaradi tega, ker smo v šolskem delu zaradi nujnega povečanja jedilnice morali žrtvovati gospodinsko učilnico in ta je tudi zdaj že edina, ki je opremljena. Vsi ostali prostori bojo pa kar kmalo sledili. Leta 1998 pa so imeli povsem drugačne skrbi kot danes. Takrat smo imeli komaj 252 otrok v tako veliki šoli, tako da so mnogi dvomili, če bo šola sploh kdaj polna. Ampak v naslednjih letih se je stanje bistveno spremenilo. Izgleda, da je tole primestno okolje zanimivo tudi za poselitve. Vedno več je bilo mladih družin. To se je vsako leto poznalo v večjem številu učencev. Tako da smo letos prišli že na 463 učencev in 19 oddelkov, to pa je že ena izmed večjih celjskih šol. Mislim, da smo celo po šolskem okolišu največji od celjskih osnovnih šol, tako da zajemamo 4 krajevne skupnosti, 3 v celoti, eno pa deloma. Matična krajevna skupnost tukaj je Ljubečna, potem pa imamo še Trnovle, Teharje pa del Škofje vasi. Kako pa dolgoletni ravnatelj ocenjuje kakovo šole, ki jo vodi v primerjavi z drugimi? Ne bi se želel v ničemer izpostavljati, zato ker so vse celjske šole so kvalitetne, ni slabih šol. Vsaka pa ima seveda svoje posebnosti. Mi smo tukaj, bi rekel, center kraja in vse tiste aktivnosti, ki so prej bile ljudem onemogočene, se izvajajo tudi v šoli. Zato smo zelo odprti. Pri nas telovadnica deluje vsak dan v tednu do 7:30 zvečer. Razna društva tudi delujejo v prostori šole, tako da smo vedno odprti za karkoli se koristnega dogaja, kajti mislimo, da je treba na ta način te javne objekte uporabljati, da na nek način vrnemo tudi ljudem, ki so skozi davek plačali te investicije.
po nečem pa se na Ljubečni vendarle razlikujejo od ostalih. Osebno menim, pa to sem bil sposoben tudi prepričati druge, da je vse stvari treba reševati za osebno komunikacijo nadaleč, pa ko ne vidiš človeka, je to zelo težko. S pogovorom rešujemo najlažje stvari, konec koncev pa s tem dajemo otrokom tudi možnost, da se sami odločijo, kdaj povedo staršem za dobre ali pa tudi slabe ocene, kajti tudi za to je treba imeti pogum in to je del vzgoje, pa nekako sledimo tem svojim načelom. Na svečanosti je spregovoril tudi nekdani šolski minister, ki se je spomnil svoje mladosti na nekdani ljubečanski šoli. Res je, marsikakšno smo ušpičili, imeli smo ideje, da bomo v življenju šli smiselno skozi naša življenja. V kulturnem programu so sodelovali številni učenci, tako sedanji kot nekdanji. Ob okrogli obletnici je šola pridobila tudi novi uradni znak. Kako dolgo velja gradbeno dovoljenje? Gradbeno dovoljenje preneha veljati, če investitor ne vloži popolne prijave začetka gradnje v 5 letih od njegove pravnomočnosti. Kdo izda gradbeno dovoljenje, če gre za objekte z vplivi na okolje? V teh primerih gre za tako imenovani integralni postopek. Za objekte z vplivi na okolje, postopek izdaje gradbenega dovoljenja in postopek presoje vplivov na okolje se namreč združita. Gradbeno dovoljenje pa izda pristojno ministrstvo, to je Ministrstvo za okolje in prostor. Ali je pred gradnjo potrebno objekt zakoličiti? Gradbeni zakon v 60. členu določa, da je potrebno pred začetkom novogradnje zahtevnega ali manj zahtevnega objekta, razen prizidave, izvesti zakoličenje objekta v skladu s pogoji iz gradbenega dovoljenja. Zakoličenje objekta se izvaja kot geodetska storitev in ga izvaja pooblaščeni inženir geodetske stroke v skladu s predpisi z tega področja. We'll be right back.